Lepo zdrav sem skupaj. Pred skoraj natančno leto dni je prisegla naša vlada in danes govorimo o obletnici, ki je v slovenski zgodovini zelo posebna. Zdaj to, kar se je dogajalo v zadnjem letu, nima primerjave z katerimkoli letom ali pa delom mandata doslej v zgodovini naše mlade države. Mogoče je ta čas delno možno primerjati z letom 1991 in z časom osamosvajanja. Vsaj kar se tiče izzivov, naporov in seveda intenzivnosti ukrepov, ki jih je vlada morala v tem času sprejemati. Najprej naj rečem, da to vlado nismo sestavili na podlagi kakšnih naporov, s katerimi smo zrušili prejšnjo vlado. Prejšnja vlada je samo odstopila. Odstopila je v bistvu na začetku epidemije. Doslej je eden od možnih motivov za tisti odstop ostal skrit. Zdaj pa mislim, da smo ga odkrili. Približno slaba štiri leta nazaj je bilo v Sloveniji inšpekcija oziroma delegacija Svetovne zdravstvene organizacije, ki je takrat ocenjevala pripravljenost posamičnih držav na morebitno epidemijo. Ocenjevali so različne stvari in za večino področji je Slovenija dobila relativno slabe ocene. In tudi predloge, kaj vse je potrebno pripraviti za to, da bo država pripravljena na epidemijo. Ko danes gledamo nazaj, kaj je bilo tega narejeno do pred enim letom, se pravi do marca leta 2020, lahko ugotovimo, da ni bilo narejeno nič. Nič kljub zelo jasnim napotkom, ki jih je Svetovna zdravstvena organizacija dala slovenskim vladom v tistem času, predvsem prejšnji vladi. Jaz mislim, da je to en od razlogov tudi za to, da se na samem začetku epidemije, ki je trkala na vrata Evrope in tudi Slovenije, pač vrglo puško v koruzo. Stranke, ki smo takrat sestavljali koalicijo, smo se zavedali, da prevzemamo na svoje ramena težko breme, da bo poleg zahtevnosti same koalicije, ki je sestavljena iz strank različnih profilov, potrebno najprej obvladovati epidemijo in potem tudi uresničevati temeljne cilje iz dogovorjene koalicijske pogodbe. Epidemija je bila pravzaprav ne samo za Slovenijo, ampak tudi za praktično ves preostali svet, še posebej pa za zahodno poloblo, večja preizkušnja, kot je kazalo na samem začetku. Strokovnjaki so sicer opozarjali na to, da bo več različnih valov, ampak natančnih predvidevanj ni imel nihče. Zdaj, mi smo sledili tem opozorilom in takoj po prvem valu, ki ga je Slovenija relativno uspešno prestala ali pa pravzaprav zelo uspešno prestala, prenovili državni načrt za ravnanje v času epidemije, postorili mnoge stvari, ki jih je Svetovna zdravstvena organizacija svetovala že pred 4 leti. To, kar ni bilo narejeno pred 4 letih, smo mi naredili v parih mesecih in tudi pravočasno opozarjali na drugi val, ki pa v Sloveniji žal ni bil dovolj, nasplošno ni bil dovolj resno vzet, glede na to, da se je nekako pričakovalo, da bodo stvari šle tako kot v prvem valu. Spopad z epidemijo je vladi v enem letu v bistvu pobral 80 ali celo več odstotkov energije. Tudi časa, ki smo ga namenili posamičnim točkom dnevnega reda, lahko merimo. Glede na to, koliko smo se ukvarjali z posledicami epidemije, omilitvami teh posledic, zajezitvijo širjenja in z ostalimi temami. In zdaj, ko te čase zmerimo, vidimo, da je marsikaj, kar bi sicer že lahko naredili,
glede na cilje v koalicijski pogodbi ostalo neuresničeno oziroma je v tem trenutku pred nami. In predvsem o tem bi rad spregovoril na tej novinarski konferenci nekaj stavkov. Naj podam še to, da je kvantitativno možno napore vlade v spopadu z epidemijo in za omilitev posledic epidemije možno zmeriti, če pogledamo vse ukrepe, ki so zbrani v 8 protikoronskih paketih. Če primerjamo te ukrepe s tem, kar so v tem času sprejemale druge države v Evropski uniji, lahko vidimo, da smo praktično edini, ki smo naslovili vse, da nismo izpustili niti tistih kategorij, ki so jih spustili vsi drugi, in da smo bistveno presegli v pozitivnem smislu napovedi, ki so bile dane ob začetku epidemije pred enim ali pa pred slabim letom. Takrat se je Sloveniji napovedoval padec bruto domačega proizvoda okrog povprečja Evropske unije, se pravi 7%. Napovedovali so 120 tisoč brezposelnih konec leta 2020 in bistveno večji primanjkljaj v državnem proračunu z eno državni blagajni. Zdaj, bruto domači proizvod, padec bruto domačega proizvoda je bil za več kot 20% nižji od napovedi. Številke brezposelnih kažejo, da smo pod 90 tisoč, nismo šli niti čez 100 tisoč. In z ukrepi, ki jih je vlada sprejemala, je bilo ohranjenih na 10 tisoče delovnih mest, ki bi sicer trajno izginila iz ponudbe slovenskega gospodarstva. Za letošnje leto napovedi še nimamo, mislim, da bo spomladanska napoved Umarja izdelana prihodni teden, so neke projekcije evropskih institucij. Zdaj, moja napoved za letošnje leto, če ne bo bistvenih negativnih presenečenj glede na to, kar zdaj vemo, razvoj epidemije je, da lahko tako, kot smo rekli pred enim letom, v letošnjem letu nadoknadimo padec bruto domačega proizvoda, da lahko to, kot smo lani padli, leto zrastemo in da lahko z dodatnimi sredstvi, ki smo jih izpogajali znotraj evropskega programa za okrevanje in odpornost, temu dodamo še dodatne vere, s katerimi bomo postorili tudi marsikaj drugega, kar v Sloveniji nismo postorili v preteklem desetletju in povečali ne samo odpornost države pred epidemijo, pred morebitnimi prihodnimi vali epidemije koronavirusa ali podobnimi preizkušnjami, ampak tudi popravili stvari, ki jih je itak treba popraviti v slovenskem zdravstvenem sistemu pri oskrbi starejših, pa tudi pri sposobnosti državnega sistema na reagiranje na krize, kar potrebujemo pač v vsakem primeru. Kljub temu, da smo bili 80% časa zaposleni z epidemijo, je vlada v tem času skušala uresničevati ključne naloge ali pa ključne cilje iz koalicijske pogodbe, tudi takšne sistemske stvari, ki so ostale prej desetletja ali več nedotaknjene. V zaključni fazi sprejemanja v državnem zboru je tako zakon o demografskem skladu, ki prinaša stabilnost v slovenski pokojninski sistem, pregledno upravljanje državnega premoženja in posledično, česar se nekateri zelo bojijo, razgradnje mrež, ki na negativen način pač vplivajo na procese v slovenski ekonomiji pa tudi družbi. V tem času smo posanirali bistvene probleme v mnogih slovenskih zdravstvenih ustanovah, ki so v času enega leta podeseterile kapacitete
za obravnavanje bolnikov z COVID, z COVID-om. Delež tistih, ki so žal zaradi te bolezni umrli, od teh, ki so zboleli za COVID-om, je nižji kot recimo v Nemčiji. Čeprav slovensko zdravstvo je pozdravilo v tem času večji delež okuženih s COVID-om kot recimo nemško. In tukaj gre izreč veliko zahvalo vsem tistim, ki so v slovenskem zdravstvu v tem času s skrajnimi napori zagotavljali kapacitete, tako da Sloveniji tudi v najtežjih časih ni bilo potrebno voziti bolnikov v druge države, tako kot se je to primerilo recimo celo Nizozemski, za katero je veljalo, da ima enega najboljših zdravstvenih sistemov. Slovenija nima boljših aparatur, nima večjih kapacitet, nima višjih plač v zdravstvu kot recimo Nemčija. Se pravi, se je ta cilj doseglo najetični pogon, ne, z dodatnim žrtvovanjem na 10 tisočev v slovenskem zdravstvenem sistemu in njim velja izred zahvalo ob tej obletnici. Tisto, kar je v prihodnjem letu, poleg spopada z epidemijo, ki ostaja v tem trenutku žal eno od ključnih nalog vlade in koalicije in ne vemo, koliko časa bo to še ena od ključnih nalog, ampak poleg tega spopada, o katerem dva stavka če čist na koncu, je zdaj pred koalicijo pa zaključno leto. In v tem zaključnem letu smo trdno odločeni realizirati ključne točke iz koalicijske pogodbe. Zdaj, na prvem mestu smo zapisali debirokratizacijo. Vlada je v četrtek obravnavala osnutek zakona iz paketa debirokratizacije, ki ga je pripravil strateški svet pod vodstvom gospoda Simiča. To je prvi takšen zakonski paket. Vlada ni dokončala obravnave, usklajuje se še osnutek zakona s socialnimi partnerji, deloma tudi koalicijsko, računamo pa, da bo prvi paket, prvi zakonski paket za debirokratizacijo šel čez skozi vladno proceduro v četrtek in da bo sprejet do poletja, sprejet in uveljavljen do poletja. Že prvi paket prinaša številne rešitve, ki bodo Slovencem in Slovenkom, državljankam in državljanom prihranile na desetine milijonov evrov, na milijone ur delovnega časa ali pa prostega časa, časa življenja, ne, kakorkoli temu rečete, glede na številne ovire, ki jih je zdaj treba presekati in so nepotrebne in pri katerih pač izgubljamo čas. Je pa to samo prvi paket, naslednji bo sledil v roku naslednjih 2 mesecev in celoten paket bo vlada predlagala, ali pa vse faze paketov bo vlada predlagala v proceduro do konca tega leta. In ko bodo sprejeti, bo Slovenija drugačna, bo bolj vitka, bo imeli bomo cenejšo državo, ljudje bodo prej prišli do storitev in te storitve bodo bolj kvalitetne. Drug takšen cilj, ki je zapisan koalicijsko pogodbo, je strateški, je decentralizacija. Z tega vidika, z vidika decentralizacije je bilo sprejetih vrsta ukrepov in zakonov že doslej. Tudi v prihodnje pri vseh načrtovanjih eno teh je recimo nacionalni načrt za odpornost in okrevanje. Upoštevamo dejstvo, da Slovenija ni samo Ljubljana, ne, da imamo 12 statističnih regij, da nekatere potrebujejo še posebno vlaganje in posebno skrb, posebno zaščito delovnih mest, nove programe in v bistvu decentralizacijo vlada uresničuje preko praktično vseh sistemskih rešitev, ki jih sprejema in predlaga.
Eden od ciljev, ki je bil dolgo časa v vseh koalicijskih pogodbah, ne glede na barvo koalicije, je ureditev dolgotrajne oskrbe. Dejstvo, da v zadnjih 10, celo 15 letih v dolgotrajno oskrbo starejših Slovenija praktično ni vlagala. Za nekaj nevladnih organizacij na Metelkovi je bilo v zadnjih 10 letih namenjeno več denarja kot za izgradnjo vseh domov za starejše oziroma za adaptacijo. Da je tukaj velik manko, da je ta manko v veliki meri vplival tudi na žrtve, ki smo jih imeli v spopadu z epidemijo, ker v domovih za ostarele, ki izgledajo kot slabe kasarne, ne moreš delati rdečih con, ne moreš zagotavljati varnosti, ne moreš zagotavljati varovanja pred okužbo in tako naprej. Tako da to je, dolgotrajna oskrba je strateški zalogaj in zakon, ki bo seveda predpostavljal tudi zagotavljanje ustreznih finančnih virov za uresničevanje, bo na poslanskih klopeh do septembra. S tem bo verjetno, ali pa s tem bo izpolnjen eden od ciljev, na katerem se je doslej pisalo v koalicijskih pogodbah, veliko govorilo na raznih predvolilnih soočenjih, resnega poskusa v to smer pa doslej v Sloveniji ni bilo. Zdaj, epidemija je razgalila dodatno tudi vse probleme v slovenskem zdravstvenem sistemu. Eno teh problemov je pomankanje kadrov. Eden od vzrokov za to je delni kaos v sistemu, ki smo ga v veliki meri fiksirali, v grobem odpravili v času spopada z epidemijo. Drugi razlog je neustrezen plačni sistem. V prejšnjem tednu se je pričela zaključna faza priprav na prenovo plačnega sistema v javnem sektorju. Zdravstveni sektor se je odločil, da se izloči iz enotnega plačnega sistema in se bo zgradil nov samo za ta sektor. In na tej podlagi bo možno v slovenskem zdravstvu dolgoročno pa zagotoviti dovolj kadra. In na tej osnovi postavil tudi nekatere druge reorganizacije, izvesti nekatere druge reorganizacije, ki so potrebne. Zdaj, da ne bom partnerjem porabil več čas, samo še dve stvari. Prvič, epidemija še vedno traja. 12 držav Evropske unije je praktično uradno v tretjem valu. Tudi mi smo imeli včeraj skoraj 800 primerov novih okužb. Hvala Bogu pa so kljub temu prisotni nekateri trendi umirjanja, zmanjševanja obremenjenosti slovenskega zdravstvenega sistema. Do te mere, da smo bili sposobni prejšnji teden ponuditi pomoč v zdravstvenih kapacitetah tudi nekaterim državam v regiji, ki so zelo prizadete in kjer to pomoč dejansko potrebujejo. V tem času, v teh dneh, se skupaj z predsedniki vlad nekaterih drugih evropskih držav trudimo za prepričevanje Evropske komisije za dodatne dobave cepiv, pa za to, da se striktno spoštuje prorata sistem, se pravi, da se iz teh skupnih naročil dejansko vsem državam članicam dobavljajo cepiva glede na delež prebivalstva. To je bilo dogovorjeno na samem začetku, je pa bilo nekaj odstopano v zadnjem času in zdaj se trudimo, da se to popravi. Veseli smo zaključenih testiranj novih cepiv, odobritve, do katerih prihaja ali pa je prišlo ravno v teh dneh, kar se
pač povečuje možnosti, da do poletja pocepimo zadostno število prebivalcev in Slovenije in Evrope in po več kot enem letu več ali manj zaživimo normalno. Vsi drugi ukrepi so pomembni. Zelo pomemben je ukrep hitrega testiranja skupin, ki najbolj intenzivno prihajajo v rizične stike, kot so zaposleni v šolstvu, v trgovini in ponekod drugod. To je edini umestni način do precepljenosti, s katerim lahko vsaj delno sproščamo javno ali pa gospodarsko življenje tam, kjer je pač teh stikov, rizičnih stikov največ. In vse te ukrepe bo pač do poletja tako ali drugače potrebno upoštevati. Zdaj, vsi upamo, da čim manj, da bo Slovenija čim prej prišla v celoti, v pač bolj svetle barve. Ni pa zato nobenih garancij in glede na to na sliko in stanje, ki ga spremljamo v zdaj že praktično več kot tretjini evropskih držav, je treba z pač realnostjo pričakovati tudi tretji val in pravočasno reagirati. In vlada je odločena, da bo to tudi storila. Trudimo se tudi za to, da opozicija, ki je doslej na kratko rečeno izkoriščala epidemijo za boj za oblast, vseeno nekako pristopi k podpori nujnim epidemiološkim ukrepom. Z tega vidika bo v sredo pač naše zaprosilo predsednik države organiziral tudi sestanek z vsemi parlamentarnimi strankami, vsaj vse so vabljene. Vabljena je tudi celotna strokovna skupina, ki svetuje Ministrstvo za zdravje. Vlada bo predstavila celotno sliko vseh detajlih, tudi strokovnjaki bodo lahko svobodno pač predstavljali svoje videnje, tudi če se med seboj delno razlikujejo. Predstavljamo tudi naše prognoze in napovedi, kar se cepljenja tiče, vse podatke, s katerimi razpolagamo. Pričakujemo pa pač od opozicije, da pri ukrepih, ki so zdravorazumski, ki jih vsi izvajajo, ki jih moramo tudi mi izvajati, ne bo pač metala polena pod noge. Nič drugega. Lahko kritizirajo vlado, lahko delajo kar hoče, ampak naj se ne ruši ukrepov, ker to rušenje gre v splošno škodo. Čisto na koncu še pojasnilo, glede na to, da so neke vprašanja že naprej prihajala. Zdaj, tukaj za to mizo smo trije. Na video zvezi je podpredsednik vlade, gospod Tonin. Koalicijo pred enim letom smo podpisali predsedniki in predsednica štirih strank. Vmes se je marsikaj dogajalo. Tako da danes smo na tej tiskovni konferenci predsedniki treh strank. Minister Podgoršek je tukaj kot minister in član vlade. Kot veste, je stranka Desus sprejela sklep, da ne sodeluje več v koaliciji. Potem je sprejela tudi sklep, da ne sodeluje v opozicijski koaliciji, da bo konstruktivna opozicija. Mi smo v tem času opravili tudi skupaj celotna koalicija. Tudi jaz osebno več pogovorov z predstavniki Desusa, tudi s prejšnjim predsednikom in članom, bivšim že zdaj gospodom Erjavcem, z člani poslanske skupine. In v bistvu je situacija naslednja. Poslanci poslanske skupine Desus ugotavljajo, sej to so končno tudi javno povedali, da je v preteklem letu vse, kar je bilo z vidika njihovih predlogov, ki so del koalicijske pogodbe,
obravnavano, tudi realizirano, da s koalicijsko pogodbo, takšno kot je, nimajo nobenih težav, da so pripravljen vsebine, ki so jih zagovarjali pač pred enim letom, zagovarjati tudi v prihodnje, da pa seveda kot poslanci stranke, ki je formalno z odločitvami svojih organov izstopila iz koalicije, formalno niso del koalicije. In tudi minister Podgoršek danes tukaj ni predstavnik stranke Desus, je pač minister v vladi Republike Slovenije, ki pa užijo podporo poslanske skupine Desus. In dokler bo užijal podporo poslanske skupine Desus in mojo podporo, lahko mirno dobro dela naprej. Je tudi dogovorjeno, da je pač neka neformalna vez do poslanske skupine za usklajevanje, glede na to, da je stranka Desus pač napovedala, da bo konstruktivna v državnem zboru in kar se koalicije tiče, zdaj takšno odločitev samo pozdravljamo. Kar se pa tiče suverenosti in stališč stranke Desus, spoštujemo njihovo odločitev, takšna kot je, se o tem ne polemiziramo, to je njihova stvar. Zdaj, moje osebno stališče je, da bo Slovenija toliko bolj normalna, koliko bolj suverenih strank bo imela, kjer bodo člani stranke, poslanci stranke suvereno, samostojno odločali, brez prišepetovanj ali pa navijanja razno raznih takšnih in drugačnih stricov ali pa medijev, kaj naj počnejo. In z tega vidika je pač vsaka odločitev, ki jo organi katerekoli stranke sprejmejo, za nas odločitev, ki jo pač upoštevamo. Glede na to, da pa so pred Slovenijo v tem času, v tem letu izzivi, ne, ki so precej večji, no, kot so pa recimo ambicije programu posamičnih strank, je vsako sodelovanje preko te meje pozicija, opozicija, ne, še posebej za pozdraviti in z tega vidika računamo pač na konstruktivno sodelovanje z tistimi strankami, ki so formalno v opoziciji v državnem zboru, s katerimi smo že doslej tako sodelovali, podpisali sporazume, pa tudi s tistimi, s katerimi sporazume nismo podpisali, pa izražajo željo po konstruktivnem sodelovanju. In če se še kdo od tistih, ki je bil zdaj odločno proti sodelovanju, odloči za sodelovanje, bomo to samo pozdravili. Evo, toliko z moje strani, zdaj predajam besedo podpredsedniku vlade, gospodu Počivalšku. Ja, hvala za besedo, predsednik. Lepo pozdravljene državljanke, državljani, spoštovani predstavniki medijev. Minilo je leto dni, odkar smo skupaj s koalicijskimi partnerji zajadrali na nestabilno, nepredvidljivo in vse prej kot mirno morje. Pred letom dni je stranka Modernega centra stopila v vlado, da skupaj s partnerji izpeljemo programske projekte, ki so pomembni za Slovenijo. O njih je govoril prej predsednik vlade, zato se jaz tega ne bom dotikal. Dejstvo pa je, da že prvi večer ob imenovanju vlade, da smo se soočili z epidemijo, na katero Slovenija in naš državni aparat takrat niso bili pripravljeni. In ob vseh sistemskih težavah, s katerimi smo se zaradi tega soočali, smo lahko rekli, da je bilo glavna naloga učinkovito upravljanje s posledicami epidemije. S paketi protikoronskih ukrepov pomoči smo uspeli ohraniti večino delovnih mest in kondicijo gospodarstva. Naslovili smo podjetja in delovna mesta in to je temelj za to, da bo gospodarstvo tudi hitro okrevalo. Ohranili smo močno industrijo gradbeništva ter pomagali storitvenemu sektorju, ki ga epidemija na nek način najbolj napada. Na koncu imamo pomemben del storitvenega sektorja še vedno zaprt.
In čeprav so makroekonomski podatki zelo spodbudni in kažejo, da so ukrepi dobro učinkovali, nas to ne sme uspavati. Pred nami so namreč sedaj veliki izzivi gospodarskega okrevanja in hkrati tudi skrb za preobrazbo našega gospodarstva v zeleni in digitalni prehod. Pred nami je obdobje, ko bomo morali narediti velike korake za ohranitev delovnih mest. Slovenija je dobro pripravljena, imamo stabilne javne finance, likvidne banke, imamo močno in ambiciozno gospodarstvo, ki je pripravilo jasne načrte in projekte. Pripravljeni smo tudi, da v partnerstvu države in gospodarstva v najkrajšem času nadoknadimo lanskoletni padec zaradi COVID krize. Že prej je bilo povedano, da je padec po prognozah manjši, kot so bile prognoze, in tudi optimistično verjamem, da bo v letošnjem letu omogočeno, če bomo nadaljevali v tej smeri, da v največji meri ta padec tudi nadoknadimo. Slovenija je bila, to je bistveno, in bo tudi v prihodnje uspešna le takrat, ko bo imela močno gospodarstvo. Tega se na naši vladi dobro zavedamo, zato smo združili sile in moči, da našo državo, podjetja znova zapeljemo po tirnicah uspeha. Gospodarstvo vemo, kako pomembno je znanje in kako potrebno je delo. Najrelevantnejša pa je kljub vsemu realizacija. In cilj, ki ni dosežen, pa naj bo še tako dobro zastavljen, nima pomena ali pa vrednosti, in teh je bilo v preteklih vladah zaradi neusklajenega delovanja kar nekaj. Zato sem zadovoljen, da smo v okviru te vlade v enem samem letu uspeli realizirati več kot kadarkoli prej. V okviru 8 zelo obsežnih PKP paketov ukrepov je bilo dodeljenih državnih pomoči v višini skoraj 7 milijard evrov. Iz tega naslova je treba povedati, da mislim, da je približno polovica ali nekaj čez že tudi izplačanih. V okviru tega, pa če se naslonim sam na gospodarski del, je bilo za mesečni temeljni dohodek, povračilo nekritih fiksnih stroškov, nadomestilo za karanteno, financiranje hitrih testov in unovčitev turističnih bonov, izvedenih plačil za približno 1 milijardo evrov. Poleg zajezitve epidemije naša glavna naloga ostaja ohranjanje delovnih mest, zato bomo tudi v prihodnje nadaljevali z ukrepi državnih pomoči, ki zagotavljajo varnost delovnih mest. Želim pa povedati še nekaj o eni aktualni zadevi, ki se je zgodila včeraj danes. Danes grem namreč v Ormož, ker moramo takoj priskočiti na pomoč, saj je ogroženih 500 delovnih mest. Zaposlene, ki se bojijo za službe, naj pomirim, da naše javne finance predstavljajo en trden temelj, da so stabilne in da imamo na vladi dovolj sredstev za nadaljevanje ukrepov, ki ščitijo delovna mesta. Nadaljevali bomo z politiko spodbujanja investicij in verjamem, da bomo tudi za ta del našli rešitev. Postavili smo temelje za pomembne projekte in reforme, ki nas čakajo v prihodnjih mesecih, in borili se bomo za vsako delovno mesto, še posebej na periferiji. V Stranki modernega centra postavljamo na prvo mesto razvoj za vse regije, zato posebno pozornost posvečamo prav primerom, kot je Ormoški. Z decentralizacijo, o kateri je govoril že predsednik vlade, želimo ustvariti pogoje, da bodo mladi v svojem domačem kraju ustvarjali družino, dobili dobro službo in razvijali svojo kariero. To je pomembno za ohranitev našega načina življenja in za poseljenost vseh regij. Zato si aktivno prizadevamo za gradnjo infrastrukture, odpiranje novih delovnih mest in zagotavljanje kakovostnih javnih storitev po celotni državi. Tudi jaz bi se dotaknil pomembnega pristopa k pomembnega ukrepa sprejemanja zakona o debirokratizaciji, s katerim verjamem, da bomo ustvarili še bolj konkurenčno in predvidljivo poslovno okolje za slovensko gospodarstvo. Za nami je težko in naporno obdobje, polno bitk,
takšnih in drugačnih, a hkrati tudi obdobje, ki ga bomo še dolgo pomnili. Razmere, s katerimi se je soočala naša država, uvedba omejitvenih ukrepov, ki jih doslej nismo bili vajeni, in začasno zapiranje premnogih gospodarskih dejavnosti se bodo zavedno vtisnile v spomin naš in vseh, ki smo se s tem ukvarjali. Zato si želim le, da se število okužb zniža do točke, da lahko odpravimo vse omejitvene ukrepe. To bo naša resnična in pomenljiva zmaga. In do takrat upam, da bo tudi opozicija napredovala v zavesti in zavedanju, da zdaj ni čas za rušenje, temveč za sodelovanje. Zato jo znova prosim za premislek in za prizadevanje v smeri zasledovanja skupnega državotvornega cilja. Naj bo s to mislijo in željo prihodnje leto boljše od preteklega. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj predajam besedo še podpredsedniku gospodu Toninu. Dobar dan, lepo pozdravljeni vsi skupaj. Moje današnje oglašanje je v duhu zadnjega leta, karantene, delo od doma, samoizolacija in podobno. Prejšnji teden sem imel rizičen stik in zdaj pač čakam, da se ta samoizolacija konča in da se že nestrpno veselim, da se končno vrnem v službo prihodnji teden. Glede zadnjega leta moram priznati, da je pred enim letom bila vse znotraj Nove Slovenije opravljena zelo poglobljena razprava o tem, kaj storiti. Ali se pridružiti vladi ali voditi na predčasne volitve. Takrat se je večina odločila po dolgi in poglobljeni razpravi, da se te vladi priključimo. Zdaj v teh dneh, ko smo se približevali prvi obletnici naše vlade, smo tudi pretestirali naše članstvo in naše ljudi, kaj se v tej naši odločitvi takrat pred enim letom mislijo. In velika, velika večina soglaša s tem, da je bila odločitev prava edino možna v tistih ključnih trenutkih, ko je šlo zares in ko je bilo ogroženo zdravje in življenje ljudi. V to vladno ekipo smo vstopili z najmlajšo ekipo, ministrska ekipa Nove Slovenije v tej vladi definitivno najmlajša kot ekipa. Verjamem, da ste opazili naše rezultate dela. Mi smo prepričani, da so rezultati ministrske ekipe Nove Slovenije tudi ključni rezultati te vlade. Vidite, da se bo drugi tir pospešeno začel graditi, da se gradi tudi tretja razvojna os, da so se na področju sociale po dolgih letih suše začela graditi tudi domovi za starejše, da se razpisujejo nove postelje, skratka pomembni premiki naprej. Tudi na mojem področju smo v zadnjem letu zabeležili kar za 100% več prihodov v slovensko vojsko, kot pa v preteklih letih. Za prihodnost se nam pa zdi ključno, da se čim prej vrnemo v normalno življenje in da na nek način vrnemo ljudem upanje in optimizem po življenju, ki ga poznamo iz obdobja pred koronem. V obdobju potem, potem, ko premagamo to korono, se mi zdi ključno, da gospodarsko okrevamo. Mislim, da je vlada tukaj odigrala zelo pomembno in dobro vlogo. V dosedanjem času smo z vsemi temi PKP-ji prispevali k temu, da smo ohranjali delovna mesta, da smo zagotavljali ljudem neko socialno varnost tudi v najtežjih, težkih trenutkih. Zdaj prihaja čas, ko bomo morali iz te faze preiti naprej in olajšati delo in življenje v gospodarstvu. Zato so te debirokratizacijski paketi izjemno pomembni, ki prihajajo. Zatem pa bodo sledile prave reforme. Tudi na te v Novi Sloveniji opozarjamo, ker nekaj področje je, ker bo potrebno resno zagrist in določene stvari sistemsko spremeniti. Ta zdravstvena in epidemiološka kriza je tudi razgalila trenutno situacijo v našem zdravstvenem sistemu. Kljub temu, kot je predsednik vlade dejal, da je bilo naše zdravstvo izjemno uspešno pri spopadu s COVID-om, pa vendar le na določenih področjih je delo zastalo, določene čakalne vrste se podaljšujejo. Mi v te odgovornosti ne bežimo,
Cilj Nove Slovenije je, da resnično zagotovimo vsem dostopno javno zdravstvo in po naši oceni to lahko storimo le tako, da vključimo vse možne kapacitete, ki v Sloveniji obstajajo. Vesel sem, da na Ministrstvu za zdravje v tej smeri že delujejo. Če odmislimo vse politične spopade, ki smo jih imeli v zadnjem letu in zadeve objektivno ocenimo, potem lahko rečemo, da nam ne gre slabo. Zakaj to tako mislim? Če pogledate bonitetne ocene Slovenije, so te zgodovinsko visoke, zelo dobre, kar kaže na to, da zunanja javnost, zunanja strokovna javnost zaupa tistemu, kar ta vlada in ta naša država tudi počne. Pomemben pokazatelj, da nam gre dobro, je tudi delež brezposelnih. Tukaj smo med boljšimi v Evropski uniji in to je še en dodaten pokazatelj, da vendarle smo se v tem letu dobro soočali z epidemijo in tudi dobro branili delovna mesta. Zavedam pa se, da smo zdaj na neki prelomni točki in da bo od te prihodnosti zelo pomembna tudi daljnosežna prihodnost Slovenije oziroma, če želite, naš skupen razvoj. In uspeh je odvisen predvsem od sodelovanja vseh tistih, ki smo odgovorni za državo. Jaz bi si želel, da bi iskali več točk, ki nas združujejo, ne pa točke, ki nam pomagajo, da smo še naprej skregani in razdaljeni. In tukaj gre tudi moj apel opoziciji, da bo v prihodnosti še mnogo priložnosti, da svoje moči merimo v parlamentu, ampak da zdaj je pa predvsem čas, da poiščemo skupne točke in da Slovenijo premaknemo naprej, da bo dejansko med 15 najuspešnejšimi državami tega sveta. V nekaterih poglavjih, v nekaterih točkah nam še uspeva, ampak moramo pa opraviti tudi domačo nalogo tam, ker nam to še ne uspeva. In če želimo, da bodo stvari funkcionirale, ne, potem je ključno, da se pogovarjamo, da se razumemo in ker če se bomo razumeli in pogovarjali, bodo tudi naši rezultati dela mnogo boljši. Hvala lepa. Hvala lepa, minister Podgoršek. Hvala lepa, lepo zdrav tudi v mojem imenu. Dovolite najprej zahvalo predsedniku vlade za povabilo na to tiskovno konferenco. Prepričan sem, da tudi s tem, ne samo simbolno, ampak tudi dejansko kažemo, da je kmetijstvo v slovenskem prostoru ena od pomembnih gospodarskih panog, ki jo lahko kadarkoli uvrstimo na ob bok vsem ostalim gospodarskim panogam. Tudi na področju kmetijstva to leto ni najbolj rožnato. Posledice epidemije se kažejo tudi na tem področju, pa mi zato dovolite par misli. Vendarle menim, da pomembnih ukrepih, ki so pomagale in ki bodo še v nadaljevanju pomagale pri razvoju kmetijstva in tudi izhodu tega kmetijstva iz te krize. V lanskem letu, oziroma v letu te vlade, je bilo upravičencem za ukrepe kmetijske in ribiške politike namenjenih preko 300 milijonov evrov. Za leto 2021 in za leto 2022, torej v tem tranzicijskem obdobju, vsako leto zagotavljamo še dodatnih dobrih 200 milijonov evrov za ukrepe skupne kmetijske politike. Kmetijski sektor je bil tudi pomembno vključen praktično v vse protikoronske zakone, če ne neposredno s nekaterimi kmetijskimi vsebinami, pa posredno kot upravičene z določenih pomoči, ki so jih predlagali kolegi ministri za gospodarstvo, za delo, družino in tako naprej. Pa vendarle iz teh kmetijskih ukrepov smo že do sedaj izplačali pomoč zaradi izpada dohodka, zaradi sektorskih težav, povezanih seveda z epidemijo, preko 15 milijonov evrov. Ravno v tem trenutku pripravljamo nove odloke za pomoč posameznim sektorjem in sem prepričan, da bomo tudi s tem pomagali sektorju pri izhodu iz krize. Naj omenim, da je bil izplačan tudi dodatek za najstarejše na podeželju, torej tiste, ki so starejši od 65 let in nimajo socialnih transferjev. To ni bil in so tudi brez pokojnin, zato je bila ta pomoč dodatna pomoč, ki ni bila vezana na redne dodatke ob prejemanju pokojnin. Na zakonodajnem delu smo sprejeli nekaj pomembnih zakonov, izpostavil bi enega in sicer zakon, ki govori oziroma ki
omogoča preventivno delovanje Republike Slovenije pred vstopom druge grozeče bolezni, to je afriška prašičja kuga, seveda ni primerljiva s COVID-om, je pa za kmetijski sektor, za prašičarejski sektor, pa zagotovo primerljiva s COVID-om, kajti če jo dobimo, bo to zelo resna težava v tem sektorju. Med ustrezne ponudnike kapacitet za koriščenje turističnih bonov je vlada uvrstila tudi turistične kmetije in mi dovolite tudi misel, da je na pobudo stranke Desus ta vlada med upravičence do turističnih bonov uvrstila tudi upokojence. In kar nekaj teh turističnih bonov je bilo porabljenih tudi na turističnih kmetijah. Dovolite mi vendarle še nekaj misli o skrbi te vlade za najstarejše. Menim, da je v tem letu vlada storila za naše najstarejše, za upokojence, po nekaterih kazalnikih več kot nekatere druge vlade v bistveno daljšem časovnem obdobju. V aprilu 2020 in v januarju 2021 je bil izplačen krizni dodatek upokojencem, krizni COVID dodatek, vsakič v višini 67 milijonov. Upokojencem je bil izplačen tudi letni dodatek v juniju 2020 v višini okoli 140 milijonov evrov. V decembru 2020 je bila izvedena izredna uskladitev pokojnin v višini 2%, kar letno znese slabih 100 milijonov. Ravno tako je bilo izvedeno redno usklajevanje pokojnin s 1.1.2021 v višini 2,5%, kar znese 120 milijonov evrov na letnem nivoju. Vsem upokojencem je bilo od 1.6. omogočena pravica do brezplačnega javnega medkrajevnega prevoza in v tem času je bilo izdanih preko 145 tisoč brezplačnih vozovnic. Naj omenim, da v koalicijski pogodbi in tudi pri tem delu je in tudi v proračunu so zagotovljena sredstva za normalno delovanje skupne kmetijske politike. Vlada se je zavezala in tudi sam kot minister te vlade, ki pokriva kmetijstvo, da bomo pripravili pravočasno vse pravne podlage in vsebinske podlage za uspešen začetek novega programskega obdobja od 1.1.2023 dalje. In prepričan sem, da nam bo tukaj tudi uspelo skupaj z deležniki. Ravno tako je v bistvu dano zagotovilo še za, kot smo že omenili, da bo ta vlada dokončala dva domova za starejše in da v Vrtojbi in v Osilnici in da bo zagotovila sredstva za dodatnih slabih 1300 posteljnih kapacitet v domovih za starejše in v ta namen, torej za 5 novih domov za starejše, v ta namen je zagotovljenih 30 milijonov evrov v proračunu. Tudi v letošnjem letu so predvidena sredstva za letni dodatek upokojencem v višini okoli 150 milijonov evrov. Zelo pozdravljamo tudi ustanovitev demografskega sklada, zakona, ki bo omogočal tudi celovit pristop za to, da bomo lahko sofinancirali politike za starejše in tudi za družinsko politiko. Kot sem že dejal, sem, kot je tudi že predsednik omenil uvodoma, nedvomno je to dejstvo in sem ponosen na to, da sem postal minister na pobudo stranke Desus, predvsem poslancev poslanske skupine Desus in tudi se me veseli zaupanje, ki ga kot minister še vedno uživam strani poslancev poslanske skupine Desus in tudi zahvaljujem se predsedniku za tudi njegovo podporo in zaupanje v tem času in menim, da je prav, da ustrajamo na tem, kar delamo sedaj, kajti z vedika državotvornosti, z vedika skrbi za ta sektor, ki ga pokrivam, ne bi bilo pametno tako pogosto menjati kmetijskega ministra, kajti vsaka menjava vpliva na delovanje resorja. Pred nami je izjemno pomembno obdobje, poleg predsedovanja v drugem delu leta, ker je pred nami tudi vodenje sveta kmetijskih ministrov, ki je eden od, pa se ne želim hvaliti, kakorkoli že poveličevati ta sektor, en pomembnejših, tudi glede proračuna v Evropske uniji. Pred nami je novo programsko obdobje in v tem letu bomo morali pripraviti vse podlage za novo programsko obdobje, uskladiti z deležniki,
Želja bo za 18 milijard, mi imamo pa 1,8 milijarde sredstev namenjenih za novo programsko obdobje. Torej, verjemite mi, dela imamo res več kot dovolj in tudi izzivo in zato z tega zornega kota tudi v skrbi za sektor ustrajam na tem mestu, ker menim, da lahko za sektor naredimo z neko stabilnostjo več kot stalnim menjavanjem vodstva posameznega sektorja. Hvala lepa. Hvala lepa. Če so kakšno vprašanje, prosim. Tadeja Vrtovec, STA. Vprašanje za vse, primarno pa za vas, gospod premije. Ste že veliko povedali o sodelovanju z opozicijo, tudi z Desus, ampak vendar lepo črto, glede na zadnje dogodke in v Desus in tudi v SMC, koliko trdnih glasov ima vlada v državnem zboru, po vašem mnenju? Pričakujete, da bo Desus podprl tudi ministre na interpelacijah, prva v ponedeljek? In morda, kako je če je še v igri morebitna rekonstrukcija vlade, ki se jo je omenjalo kot možno v začetku leta, v tej povezavi pa tudi, glede na področje, koliko ste omenjali tudi pomembnost tega področja starejših, ali bo zaživel urad za demografijo v začetku aprila in če imate morda že zbranega vodja? Hvala. Ja, hvala. Zdaj, jaz se zahvaljujem za skrb za trdnost vlade in trdne glasove medijem, ker pol meni sploh ni treba skrbeti za to. Tako da. Vsakič, ko je kakšno glasovanje v državnem zboru, se preštejemo. In tako je bilo od začetka mandata, tako bo do konca mandata. Ne. Jaz verjamem, da lahko tako ostane do konca mandata, kot je. Je pa vsaka koalicijska vlada pač vlada, ki lahko traja do konca mandata, lahko pa se tudi prej konča. Ne. Doslej imamo samo eno vlado, ki je zdržala cel mandat v isti sestavi, to je vlada, ki sem jo vodil med letoma 2004 in 2008. Vse ostale so prej razpadle. Zdaj, kar se tiče stranke, ki jo vodim, Slovensko demokratska stranka je bila pripravljena na volitve pred enim letom bolj kot kadarkoli prej v zgodovini. Tako da, če bi mi pred enim letom ravnali sebično, ne, z vidika interesov stranke, potem bi šli na volitve. To koalicijo smo sestavili zaradi tega, ker smo se zavedali, kaj bi volilna kampanja v času razraščanja epidemije državi prinesla. In smo pač ravnali odgovorno in odgovorno je ravnala tudi Nova Slovenija, stranka modernega centra in stranka Desus. Tako da verjetno je bilo v zadnjem letu ob vseh teh naporih pa napadih mogoče marsikom odsložal, ne, da smo bili tako državotvorni, ker tega enostavno nihče ne ceni, ampak mi tega nismo naredili zato, da bi kdo cenil, ampak ker smo se pač zavedali, kaj je alternativa v smislu cene, ki jo plačaš v kriznih časih kot narod. Slovenska demokratska stranka je v zadnjih dveh tednih izvedla tako imenovani posvet z volivci. Doslej smo dobili blizu 30 tisoč, mogoče celo več odgovorov na aktualna vprašanja. Na podlagi teh odgovorov bomo tudi mogoče fino strukturirali naš program, glede na to, da nas čaka kongres. No, dobili smo v tem času tudi preko 1000 novih članov in članic. Imeli smo več takih posvetov doslej v zadnjih letih, zdaj je odziv nikoli ni bil tako velik. Tako da to je za nas zelo dober pokazatelj glede tega, kako volivke in volivci ocenjujejo delo te vlade in delo naše stranke v tej vladi. Seveda pa je koalicija več kot ena stranka. Ne. V tej koaliciji smo različne stranke, če ne bilo razlik med nami, bi bila ena stranka.
stalno se je potrebno usklajevati in jaz mislim, da smo v tem letu dni dokazali, da pač to zmoremo v izjemno zahtevnih časih in okoliščinah. Kar se tiče rekonstrukcije vlade, je ta vsak dan možna. Ne? Zdaj, takrat, ko in če se bo zgodilo, boste to zvedli. Običajno ne kričimo hop, hop, ne? In ne skočimo, kot je delala opozicija zdaj od aprila lani. In smo jo morali praktično prositi, da vloži konstruktivno nezaupnico, že precej tragikomično. Mi pač ravnamo bolj resno, tako da vse ob svojem času. Urad za demografijo bo ustanovljen. Demografski problem Slovenije je ključni strateški problem. Z ukrepi, o katerih smo prej govorili, praktično vsi štirje, ga naslavljamo. Urad za demografijo bo pa institucija, ki bo horizontalno usklajevala ukrepe, ki jih je potrebno sprejeti za to, da nas bo vedno več in ne vedno manj. Hvala lepa, če želi še kdo. Ker, mislim, vprašanje je bilo še za ostale, ste rekli, ali ne? Dobro. Kar, ja. Metka Majer, TV Slovenija. Mene pa zanima, kako boste v vladi, v koaliciji rešili dve težave, ki jih je ta teden denimo izpostavil tudi predsednik državnega zbora in sicer glede za svoje imenovanje oziroma napredovanj tožilcev in pa glede Slovenske tiskovne agencije. Vprašanje za vas, predsednik vlade, pa tudi seveda za koalicijske partnerice. Zdaj, kar se tiče Slovenske tiskovne agencije, bo vlada izpolnila svoj del obveze takoj, ko bodo izpolnjeni pogoji. Da bo neka institucija, ki je v največji možni meri financirana, rekel, iz žepov davkoplačevalcev, ne, zanika vladi pravice do tega, da sploh pogleda, kako se zakonske obveze izpolnjujejo, je pa možno samo v Sloveniji. Ne. In poudarjam, da tukaj ne gre za problem ali pa za kak spor med vlado in Slovensko tiskovno agencijo. Tam je mnogo dobrih novinarjev, ki so že dolgo časa tam in dobro dela in najmirno dela je dobro naprej. Gre za problem vodenja te agencije. Gre za vprašanje direktorja, ki očitno misli, da je kralj na Betajnovi in da lahko počne, kar hoče. Da zanga zakoni ne veljajo, pogodbe ne veljajo, vlada je tukaj zato, da se to financira, vključno z njegovo plačo, ki znaša preko 100 tisoč evrov na leto. Je večje od moje ali od kateregakoli drugega ministra vladi, ki gara 24 ur na dan. Toliko v zvezi s tem. Zdaj, kar se tiče pa tožilcev, ta vlada je v roku enega leta imenovala veliko tožilcev. Ne. Nekatere še ni, kakšnega predpisanega roka tukaj ni. Kar se tiče hitrosti odločanja vlade, moram reči, da je svetlobna leta hitrejše od ravnanja tožilstva, recimo za milijardo opranih evrov pred 11 leti v največji državni banki, čakamo obtožnico že 11 let, pa se ni nič zgodilo. Včeraj mislim, da ste bili obveščeni, da je bila podpisana poravnava z multinacionalko, ki je gradila T6. Firma sama je priznala korupcijsko ravnanje in plačala 250 milijonov odškodnine. Zdaj, slovensko tožilstvo pa ni bilo sposobno tega dejanja ustrezno kvalificirati z neko resno obtožnico. Torej, zelo pozdravljamo poziv k hitrosti. In mislim, da je še neko vprašanje bilo tukaj odprto glede teh evropskih tožilcev. Glejte, za delovno mesto tajnice v mojem kabinetu zahtevamo znanje tujega jezika. Zdaj pa nam je problem, ker se pričakuje, da bodo tisti tožilci, ki jih imenujemo v evropsko tožilstvo, znali solidno en tuj jezik. Zdaj, če se predlaga ljudi, ki niti tujega jezika ne znajo za evropsko tožilstvo, potem se treba vprašati, zakaj so jih sploh predlagali.
Tako da vlada tega ni obravnavala, še ko bo obravnavala, bo to obravnavala odgovorno. Po zakonu vlada imenuje, nikjer ne piše, da vlada mora imenovati. Tako da tle jaz res ne vidim nobenega problema in kot že rečeno, v tem mandatu smo imenovali zelo veliko tožilcev. Jaz verjamem, da bomo nadaljevali s tem postopkom, kot je povedal predsednik, da smo že imenovali veliko tožilcev in da bomo ta proces tudi zaključili. Okrog STA bi pa želel povedati, da slika ni črno-bela, da je potrebno pogledati obe plati in jaz si želim, da tudi z vaših vrst pride predstavitev zgodbe uravnotežena in da se pogleda pač obveznosti ene in druge strani za to, da se lahko pogodba realizira. Verjamem pa, da bomo tudi na tem področju našli rešitev, ni pa v Sloveniji edin problem ali pa samo tema teh dveh zgodb. Vlada na tem področju dela in optimistično verjamem, da bomo tukaj našli rešitve. Kaja Kobetič, Kanal A. Jaz bi imela vprašanje za vse. Zanima pa me, ali se je kdo od vladnih predstavnikov že cepil, torej tudi ministri in poslanci, in ali, če ne, ali je že znano, kdaj se boste, ali že imate termin in ali bi se cepili tudi s cepivom AstraZeneca. Hvala. Mislim, da se ni še nihče cepil. Čakamo, da bomo prišli na vrsto v skladu z strategijo, ki jo je pač predlagala stroka. Kolikor vem, je za pač našo kategorijo predvideno cepivo AstraZeneca in doslej nisem še slišal, da bi imel kdo probleme s tem. Vsi bomo veseli, ko bomo prišli na vrsto, ne? Ampak na to vrsto čakamo in jo ne preskakujemo. Če ima kdo drug od kolegov kak podatek, pa lahko pokaže cepljeno ramo, pol pa lahko, ampak mislim, da nihče ne spada v rizično skupino, ki je bila upravičena do cepljenja prej, preden pride na vrsto cela skupina. To je za vse pol, ja. Prosim. Ja, pozdravljeni, Veronika Laurenčič, Pop TV. Mene pa zanima, kako komentirate navedbe Fafangla, da bi NIJZ rad sledil stikom, ampak da pač nimajo kadra, nimajo dovolj ljudi. On je nekaj omenjal, da jih rabijo 250 in več, omenjajo tudi vojake, tako da mogoče minister Tonin, če bi tukaj pokomentirali, pa dejal je, da je o tem že večkrat, da je to že večkrat predlagal tudi vladi. Torej, sebi lahko imate v načrtu, da bi se spet sledilo stikom s pomočjo tudi drugih infrastruktur. Hvala. Ja, glejte, drži. Strani osebe, ki omenjate, smo dobili predlog, da se na novo zaposli 1000 ljudi. 1000 ljudi, ki naj bi sledili stikom. Redno, po postopkih, ki veljajo, zdaj takrat smo rekli, da pač Sloveniji 1000 ljudi na novo zaposliti po postopkih, ki veljajo, bo epidemija končana, ne? Tudi če smo pesimisti. Kar se tiče pomoči vojske, je ministrstvo dalo svoj predlog, absolutno. Obstajajo pa tudi znatne notranje rezerve v instituciji, iz katere izhaja gospod Fafangel. Na inštitutu, Nacionalni inštitut za javno zdravje je zaposlenih več kot 500 ljudi. Z epidemijo se jih ukvarja, mislim, da 20%. So tudi druge stvari, s katerimi se je potrebno ukvarjati, ampak mislim, da so tam še znatne notranje rezerve. Direktor se trudi, da bi jih organiziral, kolikor vem. Dali smo pa tudi druge predloge, no. Samo ni vlada tista, ki pa to z strokovnega vidika potem organizira v smislu usposabljanja, razporejanja in tako naprej. To pač mora inštitut narediti in vsak mora svoje delo opraviti.
In kot že rečeno, notranje rezerve so velike. No, še. Vprašam, me slište? Naše ministrstvo je bilo pri tem pozvano, da ne naredi na ta predlog gospoda Papangla nek načrt. Ministrstvo za obrambo je pripravilo ta načrt v 4 različnih predlogih. V določenem delu bi lahko angažirali slovensko vojsko, ampak je vprašanje, kako bi to slovenska javnost, ki je zelo občutljiva pri drugih temah na vojsko, razumela, da jih kličejo vojaki in jih sprašujejo po stikih. Potem je bila druga opcija, da bi te stvari organizirali v obliki javnih del. Javna dela v Sloveniji poznamo in so znan koncept. Tretja zelo možna varianta je, da uporabimo sistem mobilizacije civilne zaščite, tako kot je recimo v primeru vojne možno mobilizirati ljudi za vojsko, je tudi v naših sistemih sistem naravnan tako, da je za primer kakšnih drugih naravnih nesreč ali pa problemov možno angažirati in mobilizirati ljudi v civilno zaščito, kar pomeni, da bi jih z nekih drugih služb začasno vzeli in dali v ta klicni center. In četrta varianta je bila najem profesionalnega klicnega centra. Ta varianta je taka, da se je oglasilo kar nekaj podjetij, ki imajo v Sloveniji klicne centre, usposobljene ljudi, ki to znajo, ki imajo tehniko in bi lahko nemudoma začeli delati. Zgolj NIJZ bi jih najel in jim dal usmeritve, kako te stike izvajajo. Tako da opcije so bile dane, gospod Papangel se mora pa samo odločiti, kjera je tista najboljša opcija. Seveda, da se jaz ne spuščam v to, ali obstajajo kakšne notranje rezerve v NIJZ-ju. Ja, več variant je bilo ponujenih in zdaj mora stroka izbrati tisto, ki je možna, da tisti prvi predlog pa je bil zavrnjen. 1000 novih ljudi na inštitutu pač ne bomo zaposlili, ker zato ni možnosti, niti potrebe se da to rešiti na drugačen način. Ne, absolutno. Ne. Je pa to samo en del problema, ki se rešuje, se pravi sledenje stikov, drugi del problema je nadzor nad karantenami, ki je bil problem in smo ga skušali reševati v mandatu prejšnjega ministra za zdravje, pa nekako ni šlo. Zdaj, ko je nov minister, je bil predlog dan relativno hitro na vlado, vlada ga je podprla in računamo, da bo državni zbor sprejel spremembe zakona o nalezljivih boleznih v najkrajšem času po skrajšanem postopku, tako da bo tudi ta nadzor možen. Nekaj, če nadzora ni, potem je če nadzor ni možen, potem je tudi sledenje stikov samo na polovico opravljeno delo. Še čas imamo še za 2 vprašanji. Prosim. Jaz bi, kar se prejšnjega tiče, morda samo prosila za pojasnilo in sicer, ali vas prav razumem, da evropska tožilca, ki jo je državni tožilski svet izbral, pravzaprav ne morete računati, da se bo vlada s tem predlogom seznanila, kolikor vem se samo seznani in bo se v resnici morda bo čakalo, torej, da bo šlo se v nov razpis, ko bo novela sprejeta v državnem zboru, to je to, pa še gospoda Tonina bi prosila za komentar na to temo in pa na STA, mislim, da prej želim nekaj povedati. Pa še za vas, gospod Počivalšek, pa še na gospodarske teme in sicer sami ste prej omenili, da v okviru PKP-ev je bilo do zdaj porabljenih polovica nekako sredstev. Kje vidite v bistvu vzroke za to in pa kar se tiče teh ohranjenih delovnih mest, ki ste jih danes omenjali, ali imate kakšne analize, kaj bo potem, ko teh pomoči več ne bo, kako se bodo lahko pač podjetja nekako znašla? No, gledajte, te točke vlada ni obravnavala. Ne. Jaz vam niti imena ne znam našteti zdaj, čeprav se je nekaj v medijih pisalo. Ko bomo točko obravnavali, boste dobili tudi odgovor. Če lahko jaz, zdaj okrog ohranjanja delovnih mest, ne, ukrepi veljajo. Nominalno so težki skoraj 7 milijard, kot sem povedal, tukaj ni razlogo, da ne bi pač odobravali teh sredstev, ampak odobrimo, kar se gospodarstva tiče, vse, kar pač je aktualnega in podjetja naslovijo na tiste, ki moramo
pač njihove obveznosti poravna. Tukaj bi izpostavil še enkrat, ne, da je ključni ukrep, ki smo ga sprejeli in ki v največji meri omogoča, da pač ne raste število nezaposlenih, je inštrument čakanja na delo, s katerim pomagamo v osnovi vsem tistim, ki so bili in ki so še zaprti. Tukaj je problem storitvene dejavnosti, potem gre za inštrument univerzalnega temeljnega dohodka za enoosebne SP-je in pomemben inštrument delnega kritja fiksnih stroškov. To so ključni trije, s katerim lahko rečem, da omogočamo gospodarstvu, da obdrži ali pa zadržuje delovna mesta. Sedaj je pa pred nami pač obdobje, ko se pripravljamo na obnovo, zato imamo več virov, vse tri evropske, tudi na koncu koncu delno proračun Republike Slovenije, s katerim bomo potem, ko bomo prevladali to krizo, omogočili tudi storitvenim dejavnostim, da začnejo same zaskrbeti za sebe. Seveda pa imamo še za rešiti nekaj problemov v tem kontekstu, ker se lahko zgodi, ne, da bomo pri storitvenih dejavnostih težko zagnali tudi po odprtju vse zadeve hitro v starem obsegu. Tukaj moram izpostaviti turizem, ker z domačim trgom, potem, ko bomo znormalizirali zadeve, ne bomo mogli rešiti vseh problemov. In tukaj bo potrebno najti še kako rešitev. Znotraj tega pa si bomo prizadevali, kot sem že uvodoma povedal, za uravnotežen, enakomeren razvoj cele Slovenije, obmejnih problemskih območij, ruralnega dela, zato ker želimo v vseh 12 statističnih regijah omogočiti približno enake pogoje za življenje. Temelj vsega pa je, da lahko mladi na nek način dobijo solidno plačano delo, da delajo kariero poslovno in da si na teh mestih ustvarjajo družine. Zato bomo poskrbeli, seveda nas pa, tako kot sem prej povedal, prizadanejo posamezni primeri, ko se zaradi poslovnih odločitev investitorjev ali iz tujine ali pa od doma zgodijo pač neki procesi, ki pomenijo izgubo delovnih mest in tukaj mora in bo država intervenirala. Najprej s tem, da bodo vsi tisti, ki v primeru Ormoža izgubujejo delo, imeli to situacijo rešeno najprej po zakoniti poti strani podjetja, na drugi strani države. Mi na gospodarskem ministrstvu pa si bomo prizadevali, da čim prej najdemo alternativne poslovne rešitve za to, da bodo delavci imeli delo. Jaz verjamem, da je pred nami obdobje gospodarske rasti in da bomo prišli v situacijo, ko bo primankovalo delovne sile, tako kot je bilo na začetku COVID krize. Seveda pa bomo zato morali umno porabiti vsa ta evropska sredstva, v kar ne dvomim, zato ker je za nami intenziven proces ustvarjanja programa, s katerim verjamem, da bomo naslovili vse te probleme na najbolj ustrezen način. Glede teh ohranjanja delovnih mest, bi rekel naslednje, da vam pred sabo ravno podatke, ki jih dobivamo s strani ministrstva za delo, družino in socialne zadeve, ki jih minister Janez Cigler Kralj pošila. Vse te ukrepe, ki jih je vlada sprejela, koristi približno 277 tisoč ljudi. In na takšen način lahko rečemo, da vlada s temi PKP ukrepi ohranja 277 tisoč delovnih mest. Mi verjamemo, da potem, ker se bodo vsi ti ukrepi sprostili, ko bo gospodarstvo ponovno zaživelo in zavrtelo svoje kolesje, bo to tisti način, s katerim smo ta delovna mesta ohranili doslej
da bodo tu dalje lahko pač se sama naprej preživela in tudi ustvarjala tako, kot je potrebno. Hkrati pa je bilo že danes povedano, da se pripravlja debirokratizacijski paket, ki bo še dodatno gospodarstvu pripomogel k boljšemu delovanju in potem v nadaljevanju tudi kakšne resne sistemske spremembe. Glede teh tožilcev, kot sem jaz razumel po teh podatkih, ki smo jih imeli, je bilo tukaj samo vprašanje problema znanja jezika, kjer je bilo napisano, da je dovolj, da znaš en uradni jezik Evropske unije in med uradnimi jeziki Evropske unije je navedena tudi slovenščina, ne? Kar pomeni, da bi za to vrstne stvari bilo dovolj že znanje slovenskega jezika. Primerjalno z nekaterimi drugimi zahtevami za druga, celo manj zahtevna mesta so te zahteve višje in tukaj se meni zdaj logično, da se te stvari popravijo. V zvezi z STH-jem imam pa občutek, da se ta nek navidezni konflikt med vlado in pa direktorjem Veselinovičem umetno vzdržuje, ker to nekomu koristi. Po mojih podatkih je direktor Veselinovič imel že mnogo priložnosti in možnosti, da bi ta konflikt v dobro delavcev in zaposlenih na STA-ju zaprl, pa tega na nek način noče. Imam občutek, da se to dela iz tem namenom, da se lahko govori in potencira, da ta konflikt obstaja, da vlada nagaja STA-ju in podobno. Tudi zato smo zdaj v ministrstvu za obrambo, zato da rešujemo zaposlene na STA-ju, če je že direktor Veselinovič noče, zdaj začel sklepati mesečne pogodbe za njihov servis. Ne? Bilo bi pa mnogo bolj, če bi bil direktor Veselinovič kooperativen in bi lahko z vlado oziroma z UKOM-om to zadevo za celo leto razrešil. Hvala lepa, še kako vprašanje? Še zadnje, ja. Ker smo spet končali pri STA-ju, me zanima, zakaj vlada kot družbenica STA-ja ne sprejme torej tega sklepa, da more njej STA, da te dokumente oziroma sklep, ki bi ustrezno pooblastil UKOM, da bi potem bil res pristojen za te dokumente? UKOM je po zakonu in tudi po dosedanji praksi pooblaščen. Sej direktor Veselinovič je sklenil pogodbo z UKOM-om še v prejšnji vladi, ne v naši. Torej, tega vprašanja se enostavno ne razume. Stvar je, tukaj gre za nek pač prazen izgovor, ki je, bom rekel, neuredeno nekoga, ki je na takšni funkciji. UKOM je del vlade, opravlja te posle za vlado. Tudi v prejšnjih mandatih je to delal in tudi prej so bile takšne pogodbe podpisane. Ta vlada ni spremenila pravil. Ne. Samo nekdo, ki je direktor za preko 100 000 evrov neto plače na leto, ne, je sklenil, da se teh pravil ne bo držal. Vi ste pa ustvarili iz tega konflikt med vlado in mediji. In jaz upam, da se bo to končalo, da bo nekdo prišel pač k razumu in da bo STA dobilo vodstvo, ki ne, spoštuje zakonitost. Hvala lepa. Ostanite zdravi in kritični.